Kakšen prihranek je predviden pri tej reorganizaciji samih ministrstv oziroma pri mogoče ukinitvi teh uradov, agencij, služb? In drugo vprašanje, kam bodo ti ljudje, če bo kakšen odveč, kam bodo šli? Če bo kakšen človek odveč, bo šel pač tja, kamor običajno gredo ljudje, kadar so odveč, tam, kjer so bili prej zaposleni. Kar se pa tiče prihranka, bo gotovo največji možni, ki ga bomo možno doseči. Nismo si pa ciljne številke postavili, zaradi tega, to mora izhajati iz analize, kaj je racionalno, kaj je smiselno in kaj ne. Ne gre to tako, da bi si naprej nek cilj postavili in potem na vsak način skušali toliko prihraniti. Ne.